Dragi obiskovalci spletnega portala onajnon.com, lepo pozdravljeni, Nuša Rojs je moje ime in danes imam za vas eno sporočilo. In sicer, izkoristite ta samski čas za to, da delate na sebi, da odkrijete in razvijete svoje talente in verjamem, da ko bo čas, boste tudi vi našli tistega ali tisto pravo za vas. Čau, čau!